Vani, marsikdo bi nam lahko očital, zakaj sploh ta konferenca, saj ničesar ne dosežemo. Poročila v medijih so res skeptična, ampak sama sem bila presenečena, ko sem preverjala, kaj se je vse zgodilo od Balija pa do danes. Zame je zelo pomembno, da je bil dosežen globalni dogovor, da temperatura ne sme preseči 2 stopinje Celzija, s tem pa so seveda povezane tudi omejitve izpustov. Ustanovljen je bil zeleni podnebni sklad, ustanovljen je bil inštrument za prenos tehnologij, seveda pa pogajanja na mnogih področjih še vedno potekajo. Res pa je, da tisti najpomembnejši dogovor o tem, za koliko bodo države zmanjšale izpuste toplogrednih plinov in se tudi pravno zavezale k temu, še ni bil dosežen. In res je tudi, da tiste njihove zaveze, ki so jih že sporočile, še daleč ne dosegajo cilja, ki si ga vsi skupaj želimo. Zato moramo biti poslanci s svojimi kolegi, v pogovorih s svojimi kolegi v Dohi, izredno odločni. Moramo jim povedati, da moramo biti bolj ambiciozni in da moramo ukrepati takoj. Kriza pri tem seveda ne sme biti izgovor. Kajti, če bomo ukrepali zdaj, potem to terja približno 1% brutodružbenega proizvoda. Če ne bomo ukrepali, bo to približno 5% brutodružbenega proizvoda in tega bremena res ne smemo pustiti svojim otrokom. Moram pa poudariti še nekaj. Podnebne spremembe so globalni problem in tudi ukrepanje mora biti globalno. Menim, da so odzivi po enostranskem zvišanju ambicij v naši resoluciji odveč.